To se je zgodilo, ker je gospod že zjutraj poklical k sebi in potem so to zvečer odkrili. Pokojni Martin se je rodil 29. maja leta 1945 v Dragovni vasi v Suhrovi v Beli krajini. Za duhovniški poklic se je odločil, veste zakaj? Ker jim je župnik prenesel besede škofa Volka, da ne bodo imeli duhovnika, če ne bodo dali nikogar, ki bi postal duhovnik. Martinu so te besede dale misliti in je šel najprej v versko šolo, srednjo šolo v Vipavo, potem pa v semenišče. Mašniško posvečenje je prijel 29. junija leta 1970. Za novomašno geslo je izbral Pavlovo misel, nič ni tisti, ki sadi in nič tisti, ki zaliva, ampak tisti, ki daje rast, Bog. V novi maši je bil najprej nedeljski pomočnik v Smledniku leta 1971, to je prvo leto po posvečenju, je postal kaplan v župniji Ljubljana Moste pri Pavletu Uršiču, je bil eno leto. In tam je spoznal, odkril tudi ideal. Od tam je šel leta 1974 za župnijskega upravitelja v Predmor. Leta 1979 pa je postal še soupravitelj v Kopru. Predmor je ostal 10 let. Leta 1984 pa je dobil dekret za župnika v Kamni Gorici, hkrati pa tudi za soupravitelja župnije Dobrava. Obe službi je vršil do svoje smrti leta 2023, 39 let. Tina je bil močna duhovna osebnost, bomo videli tudi iz videa. Pri srečanjih o besedi življenja na Gorenjskem so njegove izkušnje vedno vse potegnile v globino. Iz šole za duhovnice v Rimu pa je prinesel dragoceno spoznanje, tudi duhovniki potrebujemo družino. Njegova nenavezanost na vse zemeljsko se je pokazala leta 1984, ko je bil imenovan za župnika v Srednji vasi in ga je Pavle Uršič, ki je bil po Kamni Gorici, prosil, da bi njemu prepustil to župnijo, v kateri se je čutil doma in je naredil ta korak. Tina je elektrificiral zvonove, več kot 100 zvoniki po Sloveniji in kar je pri tem zaslužil, je daroval dobre namene. Veliko tudi za center Mariupolja tukaj v Planini. Nekaj mesecev pred smrtjo je bil pripravljeno večja vsota denarja za nov avto. Tam je pa poklical našega Pavleta in je rekel, jaz avta ne bom potreboval, lepo za center. Poslednje slovo od njega v Kamni Gorici, smo ga skupaj doživljali, je bilo, lahko rečemo, velikonočno praznovanje z množico župljanov obeh župni, ki jih je 39 let vodil po poti zveličanja in tudi drugih, v katerih je deloval iz Predvora so bili in jim z bogatimi osebnimi doživeti pričaral lepoto življenja, povezanega z Bogom, z duhovniki in prijatelji. Zdaj pa se bomo pogledali odlomek iz njegovega intervjuja na televiziji Exodus. Da niste bili vse izvedeli, niste nekako pobožni ali pa poglobljeni kot študent, bogoslovec in tako naprej. Pa vendar je vaše glavno poslanstvo v življenju bilo
da darujete svetomašno daritev Bogu za ljudstvo, v spravo za naše grehe in tako. Kaj pa vam to pomeni? Kako vi doživljate svetomašo, darovanje, ki ga upravljate vsak dan, že toliko let? 50 let. Ne bom dajal enega zelo pobožnega odgovora. Ni potrebno. Ampak povejte, kako v resnici doživljate to, kar se dogaja na oltarju. Jaz se moram včasih, velikrat,